pozdrav vsem skupaj, jaz sem Urša Mihilc, prihajam iz zavoda IDA20, zavoda iz inovacije v dediščini. Nahajamo se v Idriji, kakor morda veste, je dediščina živega srebra Idrija od leta 2012 upisana na UNESCO seznam svetovne dediščine. To pomeni, da res delujemo oziroma upravljamo z dediščino svetovnega pomena. Mi smo v bistvu ekipa mladih, 8 nas je. In smo v bistvu interdisciplinarna ekipa, torej v sestavi humanistov, družboslovcev, arhitekta, imamo spletnega razvijalca, oblikovalca, tudi turističnega vodnika, ker namreč verjamemo, da je dediščino treba res interdisciplinarno obravnavati in jo na podlagi tega tudi razvijati. In do zdaj smo v bistvu kot ekipa uspešno izvedli že več kot 20 projektov v navezavi z dediščino, ki so bili pa tudi večkrat že nagrajeni. Zavod IDA20 smo sicer ustanovili leta 2019, prej smo pa od leta 2013 delovali kot društvo Idrija 2020. Zdaj, kako je pa prišlo do ustanovitve? Leta 2018 smo prejeli prvo nagrado na tekmovanju za evropske socialne inovacije v organizaciji Evropske komisije in smo tudi prejeli takrat ček za 50.000 evrov. Naj povem, da je bilo takrat prijavljenih okoli 720 idej iz cele Evrope in smo prejeli prvo nagrado. Prijavili smo pa takrat projekt Heritage Lab, ki nam je torej omogočil, da smo se profesionalizirali leta 2019 tudi ustanovili potem zavod. Naša misija je v bistvu, da delujemo na različnih področjih, skratka dediščino povezujemo in s podjetništvom in socialnimi inovacijami in v bistvu v polje dediščine vnašamo prvine socialnega podjetništva, marketinga, arhitekture in tako naprej. Zdaj, kako smo pa za idejo Heritage Lab, kako smo v bistvu sploh prišli do nje? Ja, analizirali smo okolje, veliko ljudi, veliko mladih odhaja iz Idrije. V bistvu ta trend se pozna že kar nekaj let. V zadnjih 10 letih je iz Idrije odšlo, mislim, da več kot 400 mladih, medtem ko se delež starejšega prebivalstva povečal za več kot 500. Torej ta neugoden demografski trend lahko opazimo tudi drugod po Evropi, seveda že kar nekaj časa in tudi drugod po Sloveniji. Predvsem na udaru so manjša mesta, polperiferna in tista mesta, ki so bila včasih specializirana, recimo za rudarstvo, tako kot Idrija ali pa za industrijo. Mi pa vemo, da za odhajanje mladih iz manjših mest odhajajo razvojni potencijali, kar je pa velika škoda. In mi smo v bistvu s Heritage Labom želeli pomagati mladim, pri tem, da bi ostali v lokalnem okolju in izkoriščali lokalne potencijale, torej te specifike lokalnega okolja in na podlagi njih gradili nove poslovne zgodbe in recimo, da tudi ustvarjali trajnostna delovna mesta, torej nove poslovne priložnosti, ker na ta način bi v bistvu v teh krajih te mladi povečali tako družbeni učinek, s tem, ko bi ostala, ne, na drugi strani pa tudi ekonomski učinek bi se povečal in pa seveda okoljski učinek. Ja, verjamemo, da ima dediščina več vrednosti, ne samo ekonomske, ki jo ponavadi vidimo v okviru kulturnega turizma, ampak tudi družbeno kulturno vrednost, ima tudi seveda okoljsko in pa politično. To vam zdaj tako kažem, kako smo mi sploh razmišljali o tem, kakšne so vse vrednosti dediščine. Seveda pa tudi smo identificirali 9 področji priložnosti, torej poslovnih na področju dediščine. Nimamo samo poslovnih priložnosti na področju kulturnega turizma, ampak tudi recimo na področju izobraževanja, zgodbarjenja, gastronomije in agrikulture, dogodkov in festivalov, grajenja skupnosti, umetnosti in obrti, starin pa recimo tudi nepremičnin, seveda. No, in trenutno, kakor morda veste, Heritage Lab v bistvu izvajamo v koprodukciji s Centrom za kreativnost letos, ga tudi prvič izvajamo, medtem ko smo seveda idejo leta 2018 šele začeli razvijati. In to je v bistvu prva ideja, ki se razvija v Idriji, to je galerija in okvirjevalnica Ivanka Nikolaj, nahaja se v starem mestnem jedru Idrije. To je v bistvu mlada idričanka, ki se je lotila te poslovne poti in nudi storitev obrti okvirjanja, torej slik galeristike in pa tudi kuratorstva. Kako pa je vse to povezano z dediščino? Okvirja tudi idrijsko čipko, ki je izjemno pomemben del kulturne dediščine Idrije, na drugi strani pa konstantno ozavešča v pomenu likovne dediščine v tem okolju.
Imamo tudi idejo inkubirano Heritage Box, ta v bistvu predvideva oblikovanje enostavno sestavljivih modularnih lesenih enot, ki se jih v bistvu se neke take lesene panele lahko vključi v te ogrožene objekte, govorim kar o ogroženih objektih dediščine in se s tem v bistvu dediščino ne poškoduje. Na eni strani, na drugi strani pa se v te objekte lahko naseli novo življenje, lahko tudi recimo mladi tukaj najdejo priložnosti za bivanje. Sicer je pa to idejo ustanovila ekipa urbanistov in arhitektov iz Škofje Loke. Sicer je pa zrasla v okviru hekatona Heritage Hack. Mi organiziramo tudi vsako leto hekatone in iščemo poslovne ideje na temelju dediščine. In v bistvu na letošnjem hekatonu je v bistvu Heritage Box prejel prvo nagrado. Tako je bil pa zasnovan, da smo iskali take ideje, ki se upadajo z načeli novega evropskega Bauhausa, ki ga je tudi Evropska komisija letos lansirala. Zadnja ideja je pa ideja Traditional Crafting, to je v bistvu spletna platforma, na kateri bodo različni obrtniki, seveda tisti, ki se ukvarjajo s tradicionalnimi obrtmi, lahko predstavljali nekako v bistvu svoje delovanje in na ta način bojo drugim ljudem omogočali dostop, da recimo, če bi si jo želela ali pa nekdo iz Nizozemske, bi lahko zaradi te spletne platforme lahko prišel v Idrijo in se recimo izučil klekljanje oziroma idrijske čipke. Torej oni bojo predstavljeni na tej spletni platformi in potem bomo mi kot obiskovalci spletne strani lahko do njih tudi prišli in se izučili neke tradicionalne obrti. In še nekaj malega, to je v bistvu priročnik, ki smo ga izdali v okviru enega LASO-vega projekta Kulturna dediščina kot poslovna priložnost. Razvili smo ga za mlade podjetnike, ki si želijo ustvarjati na temelju dediščine. Zasnovali smo ga pa v skladu z spiralo socialnih inovacij in v bistvu na temelju tega to spiralo tudi razdelili na 6 točk oziroma korakov in vsak korak, skozi katerega gre nekdo, ki razvija podjetniško idejo. Vsak korak smo obogatili z metodologijo, z različnimi priporočili o financiranjih in tako dalje. Skratka, vsak korak je zelo tako bogato potem še razširjen. Moram pa povedati, no, da je ta priročnik dostopen spletno. Na naši spletni strani ga lahko najdete www.id20.com. .si, lahko pa vam ga seveda tudi pošljemo po pošti, če nas kontaktiramo, seveda je brezplačen izvod, tako da lepo vabljeni. Upam, Marko, da nisem bila prehitra. Najlepša hvala za pozornost, lepo pa vabljeni tudi v soboto v Idrijo, ko se obeta študijski sprehod, ogledali si boste industrijsko dediščino, neki stavbne dediščine in pa seveda staro mestno jedro, tako da res lepo vabljeni, da se še v soboto vidimo. Najlepša hvala.